Tako da tudi posnet nisem mogel, lih nekaj ful preveč dosti. Nekaj ful, nekaj preveč, nekaj tle. Dobro jutro. No, najprej za začetek tega le četrtka. En posnetek od včeraj, ko smo imeli pri nas en zanimiv avto. Enega Megana, pa ne navadenega Megana, ampak angleškega. No, tole pa bo čuden. Na desni strani volan, z levo roko, predstavljati brzine. Mora biti kar malo problem tole voziti za nas, evropejce. Bomo porinali sam? Ne bomo ga vozili, zaradi tega, ker je štarter čist fuč. Dva Angleža sta šla na morje, pa ima je na pot srknut, tako da sta ga zdaj prepeljala sem in ga bomo zrihtali. Noc smo ga mogli pa poriniti, ker ni šans, da bi užgal. Ampak je ful čuden res, zaradi tega, ker je v tem avtu desen bok bliži vozniku, kot pri naših avtih, kaj na levi volan. Je lev bok bližji vozniku. Je vse skupaj malo zmoten, tako da je res ful čuden. Ampak zanimiv. Res je bilo malo čuden noter sedeti pa upravljati z volanom. Na konc pa ni bil za nič štarter, tako kot sem rekel. Ampak je klima kompresor tok zaribal, da ni hotel. Prav ni hotel motorja obrniti. Da se mi Angleža kar malo zasmilila tok delč od doma. Pa taki problemi. No, ampak smo pol kompresor dol vzeli. Ga odprl, tako da smo videli, kva je noter. Ni bil glih v dobrem stanju, čist je bil fuč. Tako da je bilo pol v redu in res upam, da sta varno prispela v Anglijo. A ja, pa se upravičujem, za malo slabšo kvaliteto nisem imel kamere pri se počeri na šihtu. Tako da sem snemil s telefonom, zato je kvaliteta slike in zvoka malo. Zdaj pa nazaj na četrtek. Luka je tamle že priden, dela enega Twingota, ki je štarter. Šel v Maloro. Končnik, kar teči zelen. Malo smo mogli Twingota prestaviti. Prej bil tam pod košem, kaj imamo to gužve, cel dvorišče polhen. Avtodom, Twingo, pa Kia, pa Megane, pa tam Seat, pa še ena Kia. Noro. Si zrihtil? Ja. Bo dalje videl. Mač, jaz mislim, da je to, da smo vse naredili. Imeli kar gužbo na vse, kakor ste lahko prej videli v punem posnetku, ko sem gazil avte. Je bil cel dvorišče polkan, tako da tudi posnet nisem mogel, lih nekaj ful preveč dosti. Nekaj ful, nekaj preveč, nekaj tle. Tudi posnet nisem mogel velik, zaradi tega, ker se je bolj modilka, ne, ker je bilo treba do cajta vse narediti, da bomo do končih, da lahko vse podelali, ampak nameratali. Naredili smo avtodom, pa eno maso pri Kanguju, pa pri Megano en akumulator, pa še dva alternatorja, pa dali še eno klimo, tako da kar. A ja, pa še Twingo te je Luka štarter naredil. No, sam to ste lahko videli, ko sem malo snemil, kaj je delo. Zato je to. Zdaj greva pa z Lukatom na zaslužen kofe. Delač, tam sem mogaš poštiti. No, predem pa greva, vam moram pa pokazati še tole lepo slikco. Ja, ti dobil od mami za 25. obletnico poroke, ko ste jo imela ta teden. A ni dobro, no? Mojster Robi. Ha, hudo.
Najde, čau. Ne, pa zdaj le glih pakiram, ker gremo ta vikend spet na morje, ampak zdaj gremo z družbo, pa moram spakirati teh par gatel, kakorkoli bom rabil, tako da vloga jutri pa v soboto ne bo zaradi tega, ker ne bom tam v družbi, ne zgleda, da jaz ne vem koliko časa pol vlog delam, ne. Tako da snemal pa bom, pač jutri v petek, soboto in nedeljo, pa bom pol v nedeljo naredil en vlog, tako, ka prejšen vikend. Pa se mejte, se vidimo v nedeljo. Čau. Po mojem imam vse.